Ja, zadovoljen z izidom, seveda, ampak vsaka domača tekma bo taka, ki je bila zdaj borbena za naše fante. Zdaj prvi smo v tej drugi ligi, nekateri sploh prve tekme druge lige, tako da jaz mislim, da samo z borbenostjo bomo prišli do teh rezultatov, ko jih hočemo mi in treneri in vodstvo in vsi. Vsako soboto, v bistvu vsako domačo tekmo imamo polno dvorano, tako da jaz mislim, da je to samo še en dokaz, da igramo domači pa borbeni in to je to. Evo, tekma je bila super, borili smo se, veliko golov smo zabili. Nasprotnik je bil močan, ampak smo na koncu bili boljši. Timsko smo igrali in sem vesel pa čestitke tudi publiki za navijanje. Za nami je ena težka prvenstvena tekma, ki smo jo zmagali v našo prid, tako da na kontu imamo zdaj 6 pik, ampak ne glede na to imamo kar neki še napak, nihamo v imamo temne minute, znači da imamo tam na vsakem polcajtu imamo po 2-3 minute temne minute in pač to moramo še na treningih obdelati. Res pa je, da pač imamo 2 izkušene igralca, kaj sta brata Joc in Robi in potem je to vse skupaj malo lažje, ko potem dvignete te mlade igralce. Tako da jaz celotnemu strokovnemu štabu in celotni ekipi, tako kot vsi te akteri, ko nam pomagajo, se najlepše zahvaljujem in se vidimo spet čez 14 dni v domači dvorani. Kar se tiče današnje tekme, se mi zdi, da so fante psihično pregoreli, rabijo malo več treninga. Začeli smo zelo pozno, tako da nam prav gotovo primanjkuje tega. Kar se same tekme tiče, nasprotnikov lahko samo čestitamo, danes so pač bili boljši.